plesna break dance skupina Unity Crew in prihajamo iz Gorice in Ljubljane. Razigrani, veseli, drugačni, posebni. Drugačni bi rekel, da nas dela to, da v koreografijo damo vsak en del in probamo sestaviti malo bolj večji spektr različnih stvari. Ja, in akrobacije. To pa bilo redno. Zdaj sem, a ja? To pa bilo redno. Eno, pa samo se reči, že nobene vode. Shit. Unity Crew! Wow. Hej, hej, hej! So! Come on, come. Zdravo, zdravo. Živjo, kdo ste? Mi smo plesna skupina breakdansa Unity Crew. Naša skupina Unity Crew deluje neodvisno od ostalih klubov. Naše želje so pa to, da bi v bistvu nastopili na večjih odrih kot že do zdaj in da bi v bistvu samo nadgrajevali naše nivo nastopa in samo bolj skupaj še zbiran kruh kot smo in se veseli in bi prijatelji. Najbolj bi radi nadušili dejansko sami sebe, zaradi tega, ker smo imeli toliko zapletov pri treningih. Še vedno ne vemo, ali bomo upali vse to izpeljati ali ne, ker nismo še dejansko niti enkrat prav vsega na polno šli skozi. Koliko časa ste se pripravljali na današnji nastop? Pripravljali smo se dobrih 5 mesecev pol leta. Ok. Tako, samo zdaj na koncu so se zgodile določene stvari. En se je malo poškodoval, jaz sem se danes poškodoval, tako da... Se bomo potrudili, bomo naredili vseeno. Tudi en izmed nas se je danes poškodoval, to je sicer Lado, ampak bo zdržal do konca. A pa je kdo od vas že nastopil, kdaj na Slovenija ima talent? Jaz sem bil 5 let nazaj, na finalu sem vozil letalo. A ti, Nik? O, res? Wow, lekaj zrastu, se ga spomnaš? Ker sem prej probil z letalom nekako plesati po glasbi, zdaj pa zato uporabljam svoje telo in zaradi tega mi je toliko tudi bolj všeč, ker naravno nima dodatne opreme, da lahko samo poslušam muziko in izražam svoja čustva. Glede na to, da si bil toliko vrhunski v tistem tvojem pilotiranju, kaj, to si zdaj kar naenkrat zamenjal? Mislim, boš vrhunski tudi v tem? Ne vem, to boste vi povedali. V bistvu bilo tako, jaz sem glih takrat, ko sem imel talenti z letalom, sem se spoznal z njim in pole tako z ekipo in sem fulno dušli in sem se pač zaljubil tudi jaz v breakdance in zdaj ne morem brez tega isto, ko letalo takrat. Ok, fantje, dejmo pogledat, izvolite. Te pa nekako izklajenje, ne? Bok. I got this feeling inside my bones. It goes electric, baby, when I turn it on. All through my city, all through my home. We're flying up no ceiling when we're in our zone. I got that sunshine in my pocket. Got that good song in my feet. Feel that hot blood in my body. That's where I'm.
samo plesalci su mi bili na rokah, na glavi, na ramena. A kako Leningrad, Riti? Na Samsonu! Bravo, bravo, bravo. Evo, to je dokaz kaj se zgodi, kaj se združijo. Ne glede na klub, ne glede na regijo, najboljši skupaj. To je bil perfekten nastop. Ma fantje, to je bilo svetovno, to se je skakal, to se je vrtel, to se je rolal, bili ste egzaktni. Energije imate ravno prav, the best, rasturili ste celo hišo, sploh ne vem, jaz sem bila cel cajt Maritki pa Branko, to poglej malega Nika, jaz sem bila cel cajt Lejga, Lejga, koliko rastura. Ej, fantje, bravo, bravo, res, rasturili ste ta odr in mislim, da boste tudi polfinalnega, brez dvoma. Vrhunski ste, odlični, odlični, odlični. Branko? Glej. Stoječe ovacije so povedale čisto vse, jaz nima nič več kaj za dodati. Dajmo se odločiti. Ja! Imate štirkrat, ja, se vidimo v naslednjem krogu. Bravo, bravo.